Drage gledalke in gledalci, smo v Črnomlju, v Beli krajini, pri Mariji Belavič, sestri ubitega partizana med drugo svetovno vojno. Ubili so ga ustaši in njegov grob še danes ni znan. Gospa Marija, lepo pozdravljeni. Dober večer. Večer. A se bi lahko vi najprej sami malo predstavili? Ja prej sam se pisala Poropatić, Marija i rojena sam u Vukobrati. Oče je bil Matija, Hrvat, mama je bila Marija iz Vukovrata doma i oni su imeli 5 otrok. Jože je bil najstarejši, potem je bila pa Ane, sestra, je tudi ubita u Kavadarci. Potem sam pa ja, potem je pa brat Franje Poropatić, on je pa u rudniku delal u Zagorju, pa je tudi bil na pljuči bolan, pa je umrl iz raka. Sestra je še, ona je pa mlajša, dosti 12 let od mene, ona je pa na Badnju poročena, na kmetiji, mož je umrl, imela je eno ščer i tista ščir je umrla i da je z vnukom Istokom i snahom i imajo se lepo, se razumejo. Živeli ste pa v Žuničih danes, bomo rekli, ob Kaupi pri Preloki, ne? Tam ste se tudi rodili. Ja, tam sam u šolo hodila Preloko. Preloko ste hodili v Ja, šolo. Preloko sam hodila v šolo. Ja, živeli ste pa v Žuničih, ne? Ja. Danes se imenuje Žuniči. Da, zato kaj se znate, prej je bilo dosti otrok. Mi smo peš hodili iz Žuniču v Preloku v šolo. Kdaj ste se pa rodili? Deve 18. avgusta 1929. Se pravi, še 3 leta pa bo 100 let. Upam, da ne bom. Zakaj? Kam se vam pa mudi? V nebesa. A v nebesa, dobro, v redu. Dobro. Kako se pa spominjate vašega brata, partizana, ne? Znate kaj, on je bil najstarejši. Nas je bila družina velika i polje pa on je bil tako bolje resen človek. On kad je u Adlešić, u Žunići su bili Italijani, on je šel pevajuć. On se ni bal Italijanom. Italijani su se njega bali, da zakaj on hodi po noći. Okoli. On se nije ne žbal. Se pravi, pogumen je bil zelo. Zelo pogumen je bil. Ja, on je bil tak. Res, onda nas je bilo dosti, da bi zato starac spal, pa ni tel, ampak si je naredil u štali sam postelj, se znate, postelj, 2 stupa pa deska, pa slama gori, pa da je živo pokrit. Kako je pa vojna posegla vaše življenje, vaše družine? Znate kaj, to vam glih ja ne bi znala povedat točno, ampak znam da je on šel prvi u partizane i njega su se Italijani bali, ne znam kako se reče, en hrib tamo. Pri Žuničih? En hrib od Črnomlja, Tanča Gora. Tanča Gora. Tanča Gore. Ja, tam su se zbirali eni fanti. I on, da. I ko je šel doma, on je šel peva još doma. Italijani su pa bili u Žunići, u eni hiši su bili, pa su se ga bali. Da ne bi smeli tam. I poslije pa oni su se pa u Tanči Gori zbirali fanti, ne samo on, ampak še
ženi drugi. I poljepa je bil moj brat i dva iz Žunić, ne, iz Pavnović, dva iz Pavnović i en, pa ne znam te od Črnomlja, točno iz katere vasi je bil pa en. I ti su se skup zbirali i poslije su šli u Kordun. Ne znam kaj su imeli za ene opravke, to znate kaj ja tudi ne moram se znat, samo su šli u Kordun. Polje kad su pošli iz Korduna, su se pa pri naši mami ustavili, pri naši hiši i mama im je dala večerjo, svim trima ali štiri, koliko je bilo, 5. I ko su povečerili, su šli u lozo spat. To je loza blizu, kaj je to, od naše hiše ni dosti dolgo. I mi smo šli pospat, seveda. I oni su šli po lozo spat. I da ja ne znam, ne bom neč rekla, da je tako sumio da je ona sosjeda pokojna, da je ona to, samo to je nam čudno, da kako bi tako hitro pršla iz Žunić u Adlišiće, kad nije bilo prevoza prej, da bi to peš pršla tako hitro iz Žunić u Adlišiće, da bi Adlišićem oni fašistom povedali da su u Žunići partizani. I polje pa su oni, te Italijani, fašisti su pršli iz Adlišić i pa su ubili se. Onda su mislili da su tudi mojega brata ubili, ampak on je tam doma rojen, pa zna se kam skrit. Je bila jedna skala, tu je bilo jedan grm, tu je bilo pa prostor. I on se je tam skril. I poslije su Italijani one 4 kaj su ubili, tijeli na križišće, privlekli, pa su one u Žunići jednoga furmana dobili, pa su tiste ga otpeljali, da su tiste partizane otpeljali u Črnomolj, kam su ih pokopali, ne znam, te na Gričkog neke. A brat moj je pa bil ranjen, to, pa še neke, ne znam kje. I polje pa moja sestra pokojna šla doli, ob vodi, fašist je reka moji stari mami, gošpa, filja, kupa, da ga je voda odnesla. I ko su Italijani to prošli, fašisti, moja sestra pokojna šla ob vodi, pa pojokala, Jože, kje si? On se pa oglasil, tukaj sam Ane, tukaj. Polje pa ona prišla k njemu, pa ga je ovila, ko je bil ranjen tu neke. Polje pa on, u Žunići je bil en Rude Milankin, smo rekli, je to brata odpeljal do Bojanc. U Bojanc pa ni smel naprej. Potem su pa bratu mojem oči zavezali, in ga je partizanska bolnica bila, se znate kje ga je. I tam ga je en partizan oči bratu zavezal, da ni videl kje je. I tam ga su ranjenega sprijeli in tam su ga pozdravili. Ampak ni šel več v brigado, ampak je bil na terenu, po terenu je tako hodil. Potem je pa šel enkrat v Kuniće, ne znam, če znate kje je to, na hrvaški strani Kuniće, i tam su ga ustaše primile. Ne možda, to me je tako hudo umorit. Pa su ga primili ustaše i en mjesec u Zagrebu mučili. Tu su mu zvijezdo risali. Rezali su. Ustaše su bile ustaše. I on je od muku umrl. Nisu ga ubili puk. Pa od muk.
To je moji mami povedala ena kolegica iz Prilišća, ne znam, znate gdje je Prilišće. Ja. Kaj on je bio pa u Zagrebu i to mu je povedala. Znate kaj, se to je treba dosti tega povedati še, samo... Čakajte, jaz vas bi zdaj vprašal, kako je družina sprejela to dejstvo, da je šel v partizane? Kako ste vi to sprejeli? Mi smo vsi bili partizani. I tata i mama, tata je bil, čakaj kaj, kako se reče, zaštitnik, ali kako ne znam. Nije bil odbornik, ampak kako rečem, zaštitnik je bil, če je bilo, vi ne znate, po vojske smo zbirali hranu, da so kuhali partizanom i to je on se moral zbirati. Intendant je bil. Ja, to je on se zbiral, tata moj, i pomagal, i mama je kuhala. Mi smo bili svi partizani. Sve smo mislili da bomo šli u internacijo. Polje pa mama, znate kaj se je on, fašist, kaj je bilo Adlešićev, od fašistov, ne znam kako se je pisao pozadnje. On nije bil zelo čovjek, samo on je rekao naši mami, mi bi išli svi u internacijo. Polje pa on rekao, gospa, mama pa prosila ne, kaj ti se ta sestra, kaj je na njo bila otrok še. Pa pravim, kako bi ja šla s temi otroci, pa tata starije, pa mama, pa to. On je rekao, ta fašist, gospa, babe imaju dolge jezike. Ta fašist je rekao moj mami. Nije bil tako napačan ta človek, ta fašist. Ampak babe su, znate kaj, ene imaju takve preveč dolge jezike. Da znaju. Polje pa še ta partizan je rekao našem tati, da naj on pove kdo je izdal to brata pa to. Pa je rekao, tata, znate kaj, to ja videl nisam, sumim lahko, ampak reći pa ne morem. Ja, ni siguran, ne? Da, ni bil siguran. Pa pravi, da bi ja imal koga navesti, če nisam siguran. Ampak mi se, pravi, naša družina je bila sad za partizane. Kako se pa spominjate dneva, ko ste zvedeli, da so ga ustaši ubili? To je mami povedala ena Hrvatica iz Prilišća, ženska. Ja. Ne vem. Ja, jokali smo, kaj ćemo. Hudo nam je bilo, nismo mogli. Posebno mama pa tata, znaš. Mama je mama, on je bil moj brat, ampak brat je pa brat. No, o njegovi poti partizanski je dosti pisal Ratko Polič v Belokrajinskem odredu, v knjigi. Ja. On se je zelo izkazal v borbi za Stari trg ob Kolpi, ko so napadli italijansko postojanko, ne, in potem on tudi komandant partizanski postal. Vi imate družinski grob v Vojni vasi pri Črnomlju in on je tam napisan, ne, čeprav ni pokopan notri, ker ne veste, kje je. Kako ste živeli z vedenjem, da ne veste, kje je bratov grob? Mi smo mislili, da je on zakopan v Jesenovcu. Ja. V Jesenovcu. Zato, kaj so govorili, da one partizane, ali kaj, ki so bili ne znam kje, da so zakopani na Jesenovcu, v Jesenovcu in tam je en velik spomenik v Jesenovcu. In da so take partizani ali pa tisti, ki so neznano kam, da so tam ne zakopani, ampak tam, da je spomenik kako njihov. Aha, vi ste mislili, da so jih mogoče tam pokopali, ne? Da. Ampak to ni sigurno, ne? Da, to ni sigurno in zato so naredili en velik spomenik v Jesenovcu. Ne znam, če ga vi znate. Znamo, to je Cvet, Bogdan Bogdanović je delal arhitekt, tist Cvet, velik betonski. Ja, velik. In se smo, ja, bila pa še ena iz Kanižarice. In se smo, ja, bila pa še ena iz Kanižarice. In se smo, ja, bila pa še ena iz Kanižarice. In se smo, ja, bila pa še ena iz Kanižarice. In se smo, ja, bila pa še ena iz Kanižarice. In se smo, ja, bila pa še ena iz Kanižarice. In se smo, ja, bila pa še ena iz Kanižarice. In se smo, ja, bila pa še ena iz Kanižarice. In se smo, ja, bila pa še ena iz Kanižarice. In se smo, ja, bila pa še ena iz Kanižarice. In se smo, ja, bila pa še ena iz Kanižarice. In se smo, ja, bila pa še ena iz Kanižarice. In se smo, ja, bila pa še ena iz Kanižarice. In se smo, ja, bila pa še ena iz Kanižarice. In se smo, ja, bila pa še ena iz Kanižarice. In se smo, ja, bila pa še ena iz Kanižarice. In se smo, ja, bila pa še ena iz Kanižarice. In se smo, ja, bila pa še ena iz Kanižarice. In se smo, ja, bila pa še ena iz Kanižarice. In se smo, ja, bila pa še ena iz Kanižarice. In se smo, ja
pa kdože. A ja pa ispod lanca od mojega muža, nevesta, bratova žena. No, mi imamo še sliko, kad smo bili na sve tri, na izletu smo šli, prej se šlo bolj na izlet, zdaj pa se nekaj več, pa dekaj se, sindikat je šel tako na izlet, pa smo šli tam, pa smo bili, pa smo to rekli, da je tam v Jesenovcu, da so tam pokopani oni, ki so neznani, da je to spomenik njihov, Jesenovcu. Ja, ja. No, ampak vi ste ga napisali na vašo družinsko grobnico. Ja, mi smo, jaz sem pa, ko smo mi delali spomenik v tej Vojni vasi, smo napisali mamo, tato, brata i Ane. No, on je tam napisan, čeprav tam ni pokopan. Kaj vam ta napis pomeni za vas? Kaj me pomeni? Da se jočeš, poznaš, da ga ni več, da je trpel prej, kako je umrlo. Saj niti Areta ni tam zakopanega, ampak tam smo napisani, tako da se spominjamo jih, da znamo, da so naši bili. Kako danes gledate na njegovo smrt? Junaško, da je bil trden Slovenc, trden komunist, onda so bili komunisti, zdaj ni več. Je bil sposoben. Kaj bi si želeli vi, mogoče danes, da bi mlajši ljudje razumeli ob takšnih usodah, kot je doletela vašega brata? Kaj veti, znate kaj, tega ne želim niti te mački kaj tega, niti mravlji tega ne želim, kaj je on doživel. Nobene človeku, niti živali ne želim tako. Dakle, ustaše su bile krvoločne ljudi ustaše. One su, joj, da se ne sme človek spomniti, kaj su delali oni. I tako su iz mojega brata tudi delali. Če bi danes lahko bratu kaj rekli, kaj bi mu rekli? Da naj bo tak, kako je bil, korenjak i junak. Kaj ćem drugo reći? Samo se rado ne spominjam tega hudega. To su teški spomini i teške rane. Samo to pravim, naj bo mir, da se ljudi ne bi klali. Zdaj, ko gledam po televiziji, zdaj bi to mislim, da tako je bilo prej pri nas, kaj su delali.